Meni gre najbolj na živce, ko brskam po internetu in se kar naenkrat pojavijo sredi spletne strani oglasi. Jaz sem prej videl do 12. leta, potem pa sem popolnoma izgubil vid. In seveda meni je ostal spomin barv in predstav. In seveda jaz si lahko stran tudi predstavlja na malo drugačen način, kot pa nekdo, ki ni nikoli videl. Kar se tiče samega brskanja po internetu, so določene spletne strani zelo dobro oblikovane, nekatere spletne strani pa ne. So za tiste ljudi, ki vidijo, izgledajo super, perfektno, za nas pa recimo ne, ker so preveč vizualno oblikovane. Pravi, da je za ljudi, ki vidijo, zelo dobro prilagojeno, za nas pa, ki ne vidimo, je pa to zelo slaba prilagoditev. Ko se pomikamo z brajlovo vrstico po spletni strani, se na sredi zaslona pokaže oglas, nas pa avtomatsko potem vrže kar nekam drugam in moramo ponovno iskati, kje smo prej bili. Jaz recimo uporabljam bralnik zaslonov JAWS. For C1 Russian to Zambridge at L slow button manager Facebook a list of one link grant link T of land. Prebere čist na drug način, ki se ga moraš navaditi, tako da bi se naučil nekega drugega jezika, ne. Je res prav taka zapletena govorica, ne, ker Anglež bere slovenske črke v slovenščini besede. Phonetic level 3 SFN.